Lepo pozdravljeni. Tokratni obzornik začenjamo v duhu prijateljstva. Tudi letos so v Gornjem Suhorju pri Vinici obeležili dan slovensko-britanskega prijateljstva in že četrto leto počastili spomin na posebno zgodbo. Gre za veličasten primer prijateljstva med Slovenijo in Združenim kraljestvom. Temelje zanj so položili vaščani Gornjega Suhorja pri Vinici, ki so nesebično priskočili na pomoč, ko je 31. marca 1945 nad vasjo strmoglavil britanski bombnik z 9 člani posadke. 5 od njih je slovenska zemlja postala zadnje počivališče pred vrnitvijo v domovino. 4 letalcem pa so zlati Belokranjci pomagali preživeti in se varno vrniti domov. Gre za plemenito zgodbo, utemeljeno na pogumu in človečnosti, je dejal predsednik Pahor, ki je bil pobudnik ustanovitve dneva slovensko-britanskega prijateljstva. Zelo se zahvaljujem vsem, ki ste v teh 4 letih prispevali temu, da je ta prireditev postala običaj, tradicija, ki se je veselimo in ki celo v tako nehvaležnih vremenskih razmerah zbere toliko ljudi. Rad bi se zahvalil vam, spoštovani gospod župan, in vsem, ki vam pomagajo pri tej organizaciji, zlasti krajanom, otrokom, ki nastopajo, in vsem, ki ste svojim srcem in navzočnostjo tukaj. In tudi letos se je na slovesnosti zbrala množica ljudi. Venca k spominskem obeležju pa sta položila predsednik republike Borut Pahor in britanska veleposlanica Tiffany Sadler. Vaščani, ki so rešili preživelo britansko posadko, zaveniški piloti, ki so skušali pomagati pri osvoboditvi Slovenije. To so samo nekateri od resničnih herojev prijateljstva, ki ga praznujemo danes. In dodala, da formalni in diplomatski odnosi med državama trajajo že 30 let, vendar pa vezi in vrednote, ki naroda povezujejo, trajajo veliko dlje. Takratna vojna je bila težka preizkušnja, a iskrenost in človečnost sta povezali naroda zavedno, je izpostavil župan Kavšek in se v nagovoru iskreno zahvalil vaščanom za gostoljubje, ki ga nudijo ob slovesnosti. To spominsko obeležje je postalo pomemben del kraja in vi ste ga vzeli za svojega. Hvaležni smo vam, da jo s ponosom in spoštovanjem negujete ter tako ohranjate večen opomin in spomin na pretekle dogodke in vez, ki je nastala v preteklosti. Hvala vam za to in hvala za vaše gostoljubje v času slovesnosti. Jill Wright, Britanka, ki že več kot desetletje živi v Beli krajini in tukaj vsakodnevno neguje britansko-slovensko prijateljstvo, je prebrala pismo Jamesa Adamsa, čigar stric je bil član posadke padlega bombnika. Bila je temna noč, ko smo zleteli iz Barija v Italiji in okoli polnoči prispeli na cilj v Gradcu v Avstriji. Le še 2 dneva sta bila pred nami, preden bi imeli nekaj dni počitka. Največkrat pa je bila na slovesnosti izgovorjena beseda prijateljstvo. To ni samoumevno, je poudaril župan. Šele takrat se pokaže prava in iskrena vez. Za pravo in iskreno prijateljstvo pravijo, da zmore preskočiti vse ovire in prepreke. Prijateljstvo nas dela močnejše in boljše. Cenimo ga. A ne zgolj na dan prijateljstva, pač pa vsakodnevno, na kar nas spominja in opominja obeležje, za katerega s ponosom skrbijo vaščani Gornjega Suhorja pri Vinici. Slovesno so s kulturnim programom obogatili otroška folklorna skupina Dragatuš in učenci osnovne šole Dragatuš, in sicer ljudske pevke Ivanščice z Mojco Pavlinič, recitirala pa je drugošolka Nadja Fink. Prireditev je z glasbo spremljal tudi kvintet policijskega orkestra.
Selimo se v sosednjo občino. Čebelarsko društvo dr. Jožef Starc Metlika, ki letos obeležuje 110 let delovanja, je zadnji marčevski petek na nekdanji hiši učitelja Konrada Barleta na Metliškem trgu Svobode odkrilo njegovo spominsko ploščo. Kar nekaj pročelih hiš v starem mestnem jedru Metlike krasijo spominske plošče zaslužnim meščanom. Tista na Trgu Svobode spominja na Konrada Barleta, ki je leta 1912 ustanovil in vodil podružnico čebelarskega društva v Metliki. Kot prvi belokranjski čebelar se je oprijel županja in razširil njegovo uporabo. Že od leta 1908 je vodil opazovalno postajo v Metliki, ki je bila v postavitvi ena od 6 delujočih na območju takratne Kranjske. Čebelarsko društvo ima velik pomen v občini Metlika. S tem obeležjem izkazujemo veliko spoštovanje in hvaležnost gospodu Konradu Barletu, ki je bil začetnik čebelarstva v Metliki. Bil je tudi vsestranski družbeno aktivni delavec, kjer je v bistvu poskrbel za napredek kmetijstva. Pa tudi sicer je bil Konrad Barle pomemben meščan, ki je zaslužen za marsikateri napredek na področju kulturnega in družbenega življenja v Beli krajini. Življenjskega uspeha ne merimo z dolgostjo življenja, premoženjem, častmi in vplivnostjo. Ljudje, ki so na poti k blaginji zdravega življenja, ga merijo s služenjem, s tem, kaj lahko ponudijo drugim, je s pregovorom Konrada Barleta opisal pobudnik postavitve njegove spominske plošče. Lepo mi je pri srcu, da je ta ideja padla na plodna tla, da imamo tu spominsko ploščo človeku, ki je učil, izobraževal in dajal za ljudi. S tem obeležjem mu izkazujemo veliko spoštovanje in hvaležnost. Hvaležni pa so bili tudi njegovi v Ljubljani živeči svojci. Želel bi se zelo zahvaliti predvsem čebelarskemu društvu Metlika, pa tudi vsem ostalim, ki so sodelovali pri tem današnjem dogodku, da smo mojemu pradedu postavili tole ploščo, ker kot je bil zelo pomemben član mestne skupnosti in je veliko prispeval k razvoju mesta. Vsakič, ko bom šla mimo hiše in se ozrla na ploščo, bom zapela tisto znano čebelarsko, pa je dejala žena Barletovega vnuka Romana, Nada Barle. Čebelice, čebelice, saj moje ste prijateljice, pozabi vas nikdar, metliški čebelar. Občina se je ob dnevu sajenja medovitih rastlin, tega smo obeleževali zadnjo marčevsko soboto, pridružila vseslovenski akciji in ob tej priložnosti pri 3 farah v Rosalnicah zasadila lipo. Mi v vseh teh projektih, ki jih pripravljamo, zmeraj vključimo tudi ta segment noter, torej če urejamo ulice, poskušamo, koliko nam prostor to dopušča, umestiti tudi drevesa, rastline, zelene površine. En takšen primer bo zdaj v naslednjih letih tudi športni park, ki bo vključeval tudi medovite rastline. Prav je, da tudi na to pogledamo, na ta segment. Slovenija je tu en posebnež v svetovnem merilu, bili smo pobudnik za Svetovni dan čebel, imamo tudi zelo razvito čebelarsko dejavnost in tu gre velika zahvala vsem čebelarskim društvom, ki nam vodijo krožke čebelarjenja v osnovnih šolah in tudi na takšen način spodbujajo kot dejavnost in pa tudi zaščito narave. Ker ko govorimo o čebelarstvu, govorimo o trajnostnem razvoju, govorimo o ohranjanju biodiverzitete, ki ima v prihodnjem programskem, tudi kmetijskem obdobju zelo velik pomen. Lipo so zasadili ravno v Rosalnicah, saj je na tamkajšnjem pokopališču pokopan Barle. Ob tej priložnosti so se mu prisotni poklonili na grobu in prižgali svečko. Le streljaj proč v Čurilah pa je bil rojen dr. Jožef Starc, po katerem se imenuje Metliško čebelarsko društvo, ki bo letos praznovalo častitljivih 110 let delovanja.
22. marec je bil svetovni dan voda. Na srednji šoli Črnomelj, ki se že vrsto let ponaša z nazivom Ekošole, so ga obeležili z različnimi delavnicami in vsebinami, vse z namenom ozaveščati o pomenu varovanja okolja. Dijaki programov strojni tehnik in obdelovalec kovin Orodjar so si zjutraj ogledali zbirni center odpadkov na Vranovičih, čistilno napravo in vodno zajetje Grič. Na Komunali Črnomelj so dijakom predstavili delovanje podjetja in jih še dodatno ozavestili o pomenu čistega in varnega okolja, v katerem živimo. Ob našem obisku pa so gimnazijci pred šolsko stavbo ravno urejali gredo za sajenje medovitih rastlin. Potem bomo nasadili neke grmičke, kot rožmarin, sivke, zaradi čebel, ki da se hranijo in iz tega, ki bo naredila med in tako. Delo v naravi, ki je nekakšna neformalna oblika učenja, dijakom ni bilo odveč. Dijaki so pridni, imamo tudi srečo, da je lepo vreme. Te vsebine se jim štejejo pod eko vsebine, ki jih morajo itak opraviti, tako da smo kar zadovoljni z odzivom in predvsem z pridnostjo dijakov. Da je vse potekalo kot mora, je pripomogla tudi črnomaljska komunala, ki nam je posodila kar nekaj strojev, tudi njihovi strokovni sodelavci so prišli k nam in nam bodo pomagali pri urejanju tega vrtička medovitih rastlin, tako z strokovnim znanjem, kot tudi z samimi materialnimi sredstvi. Dijaki so prisluhnili predavanju čebelarja, v ekodelavnicah so računali ogljični odtis in urejali stenčas ekošole. Da pa ne bo urejena zgolj okolica šole, bo poskrbela skupina dijakov, ki se je v pomoči zunanjih strokovnjakov lotila priprave idejnega osnutka vizualne prenove šolskih hodnikov in jedilnice. Povabili smo bivše učence, sedanje dijake in opravili nek brainstorming, viharjenje duhov v smeri, kako bi ta šola v prihodnosti, v naslednjih parih letih izgledala v skladu z vizijo, z poslanstvo, ki jo izvajamo. Domišljiji so pustili prosto pot, nadaljuje v.d. ravnatelja. Zbrali smo ideje, jih bomo sistematizirali in se v drugi polovici meseca maja dobili še enkrat, ker bomo zastavili nek elaborat, kako bi ta šola izgledala. Pestro dogajanje na šoli pa je budno spremljala novinarska ekipa. Naša naloga je, da hodimo okoli do drugih skupin, jih malo intervjujemo in poslikamo in povprašamo, kako se jim zdi urejanje šole. Na koncu bomo to vse napisali v en članek in povzeli vse te intervjuje skupaj in bomo napisali to dali noter v šolski časopis. Čeprav je, pravijo, delo zanimivo, je po svoje tudi zahtevno. Pri tem delu se je najtežje imeti tekoči pogovor, se vedno znova spraševati sam sebe, kakšno vprašanje moraš vprašati sogovornika, tako da cenim novinarsko delo. Pa najtežje je mogoče naši Pini, ker mora vse to zapisovati. Da bo ostalo v spomin in opomin na dejstvo, da imamo samo en planet, za katerega moramo skrbeti po naših najboljših močeh. Zaključujemo pa z glasbo. Pred nekaj leti je skladatelj in dirigent Gregor Zagorc s tamburaškim orkestrom Dobreč pripravil prvo tamburaško opero na svetu. Ta je zdaj zaživela v novi preobleki, v obliki novega libreta. Pred kratkim so jo za javnost prvič predstavili v Semiču. Ljubezenska zgodba Ambroža in Katarine zdaj nosi naslov V objemu Lahinje. Navezuje pa se na še živečo zgodbo hčerke lastnika gradu v Gradcu in njeno prepovedano ljubezen. Obdobje pandemije so izkoristili za nadgradnjo opere. V tem času korone, ko smo imeli dovolj časa, da premislimo in premišljamo o marsičem, smo tudi posodobili libreto in spremenili naslov opere, da bi na nek način ta opera bila še bolj belokranjska, zato je pa ta naslov V objemu Lahinje. Z Gregorjem smo velika prijatelja in mi je jamral, da ni zadovoljen s prejšnjim libretom in sem rekel, kaj pa če jaz napišem. In ko sem naredil
prvo sliko, me kliče in rekel, stari, to je noro dobro, to je super. In pa sem nadaljeval. Bil zelo zahteven projekt, praktično je korona bila tista, ki je pomagala. Sem pol leta potreboval, da sem naredil cel libreto, ker sem pisal po glasbi. Običajno je lažje pisati, ker pišeš ti sam. Tu moraš se prilagoditi prvič, moraš po zlog dobiti v tempo, ritem, po melodiji in predvsem mora besedilo iti skupaj z glasbo. V zgodbi pa je še kar nekaj njegovih močnih sporočil oziroma doživljanj. Ne gre samo za zgodbo, ki se dogaja, gre za kup misli, ki sem jih impetriral, kaj mislim o vojni, kaj mislim o ljubezni, o bogatstvu, o vsem o tem. Na svoj način sem impetriral, da ima zgodba nek brezčasen pomen. Dobre opere pa ni brez dobre glasbe, za kar je poskrbel najboljši tamburaški orkester na svetu, ki je že 2 leti v pripravljenosti. Uigrani smo absolutno bolj kot takrat, ampak pustimo nekaj rezerve za kakšno tremo, ker po dolgem času spet to uprizarjamo. Drugače pa, ja, nažalost je vsem ta znana kriza posegla tudi v naše predstave in že leta 2020 so aprilske predstave nažalost odpadle. Odpadlo je tudi gostovanje v Novem Sadu, potem zdaj lani, leta 2021, smo ponovno imeli termine tukaj v Semiču in v Novem Sadu in je ponovno korona posegla v to, tako da evo, končno, hvala Bogu, spet na odru. Smo morali vse odpovedati, ampak evo nas zdaj zvadili, pripravljeni na polno, tako da se mi zdi, da je to šele začetek vseh naših predstav in gostovanj, ki jih bomo imeli v letošnjem letu. Tako da evo, po 2-letnem oziroma še malo več premoru imamo končno ponovno prvo tamburaško opero na svetu na odru. Pričakujem dobro atmosfero, dobro izvedbo, tako kot vedno, tako da to je, pustimo naj nas umetnost in glasba vodi naprej. Vemo, da bo polna dvorana in upamo samo, da bo tudi publika enako uživala, tako kot mi, ko smo zdaj te dni intenzivno se pripravljali tukaj na opero, smo bili utrujeni, ampak tudi zelo srečni, ker končno ponovno postavljamo to predstavo na oder. Mi zelo uživamo v operi, ko jo igramo, tako da res, da je orkester, katerega tudi sam sem član, ne vidi vsega za sabo, kaj se dogaja, tako da publika ima tukaj še eno prednost, da nas sliši, vidi in upam, da boste uživali vsi skupaj v novi scenografiji, v novem libretu in v krasni glasbi. In res je bilo tako. Opera, ki je lep poklon Beli krajini, seveda vsebuje vse njene prepoznavne elemente. Belokranjsko kolo, pogačo, tamburico, zelenega jurija. Vse pa oplemeniti belokranjska glasba. Gregor je najlepše dele belokranjske ljudske glasbe vključil na način, da je obogatil. V bistvu ljudska glasba, belokranjska, zelo bogata, ni pa harmonično tako bogata. On je to v bistvu dodal harmoničnost, sločeno-malsko kolo, ki naredi en tak pompozen zaključek. Prvo je to, drugo, sama Bela krajina, zgodba se v Beli krajini dogaja, Lahinje je. In vse to je to na dolgi rok Beli krajini sigurno velik poklon. Jaz pričakujem, da tudi ko mene več ne bo, da bojo hodili turisti grada zgledati, iz katerega balkona se je Katarina vrgla. To je končni dosežek, ki ga lahko na dolgi rok pričakujemo. Odzivi po predstavi so bili povsem zaslužni. Zelo všeč, gledali smo tudi prvo opero, ko je bila prvič in zdaj mislim, da je ta še boljša kot prva in smo zelo zadovoljni. Odlično, garno me je, vesela sem, da se to dogaja v našem kraju in poklon celotni ekipi, skladatelju, vsem, tudi za odra. Zelo smo uživali. Izjemno lepo. Izjemno lepo, ganjena sem, tako prijetna energija, res lepo. Belokranjska zgodba z belokranjskimi inštrumenti in z dobrečim orkestrom, takim kot je belokranjski, in zelo ponosni, da so to naredili tukaj. Lepe punce, nevesta,
nasploh pa vse, ker mi vnuka igra tamburico v orkestru. Tako da to še malo lepše izvenelo za mene. Odlično. Na trenutke sem rekel, Madonna, to je dobro, to je dobro. Smo to mi naredili, mislim res. Ko doživiš, ko sam začutiš to napetost, to vzdušje in to čustvo, dobre, zadovoljen sem, zelo. Bom še to rekel, Gregorju sem zelo hvaležen, da mi je zaupal napisati novo libreto. To mi je res. Začutil sem ga in on mene in naredila sem res zadevo, ki bo preživela še naše rodove. Po 3 razprodanih dvoranah kulturnega centra v Semiču ustvarjalci obljubljajo nove ponovitve. Tako so odmevale tokratne belokranjske zgodbe. Do naslednjič, 14 dni, bodite lepo.